Lep pozdrav v današnji kulturi, spoštovane gledalke in gledalci. Festival Račka v Celju zaključuje svoj štiriletni projekt, stokratno razstavo, ki se imenuje po resničnih dogodkih in sicer na kar treh prizoriščih. Tako v likovnem salonu, v galeriji sodobne umetnosti in pa v galeriji Račka. S pregledno razstavo po resničnih dogodkih, prostori in artikulacije seksualnosti Center sodobne umetnosti Celje zaključuje večletni projekt Festival Račka in se usmerja na razmerja med seksualnostjo in umetnostjo, na njej pa je na ogled izbor umetniških del, ki so nastala v slovenskem kulturnem prostoru od 90-ih let prejšnjega stoletja pa do danes. Kustosinji razstave sta Irena Čerčnik in Maja Hodošček. Slednja nam je o večletnem projektu Festivala Račka povedala. Festival Račka torej je od leta 2016 ga pripravljamo, letošnja edicija je zadnja, s tem se festival tudi zaključuje oziroma mogoče se bo nadaljeval v kakšni drugi obliki. Razstavo zaključujemo z obsežno pregledno razstavo, kjer predstavljamo slovenske umetnike od 90-ih let dalje, ki se nekako ukvarjajo med drugim tudi z tematiko seksualnosti. Z razstavo smo zadovoljne, hkrati pa se veselimo zatvoritve. Glavni dogodek festivala je tokrat zatvoritev. 15. in 16. april načrtujemo večer performansov. Namreč glavna izhodišče festivala Račka je bil poudarek na performansih in tudi letos se seveda pripravljajo nova dela, novi performansi. K sodelovanju smo povabili celjsko skupino Ivanke, umetnika Iztoka Klančarja in umetnice Oljo Grubič, Tatjano Kocmur in Sašo Bezjak, ki vsi pripravljajo nova dela, nove performanse, ki bodo premierno predstavljeni na zatvoritvi. Razstava je razdeljena na tri vsebinske sklope: telo, osvoboditev in intima, in je z mediji od slike, objekta, risbe, fotografije, videa in inštalacije do performansa na ogled na treh prizoriščih, v likovnem salonu Celje, v galeriji sodobne umetnosti in v galeriji Račka Celje. Razstava po resničnih dogodkih, prostori in artikulacija seksualnosti je torej postavljena v vseh treh razstaviščih Centra sodobnih umetnosti, Galerija sodobne umetnosti, Likovni salon in Galerija Račka. To razstavo smo pripravile skupaj z kustosinjo Ireno Čeršnik in nekako smo se odločile, da bomo razdelile dela v tri tematske sklope, se pravi osvoboditev je tematski sklop Galerija sodobne umetnosti, telo je v galeriji Račka in pa v likovnem salonu, kjer smo sedaj, je poudarek na intimi. Maja Hodošček nam je povedala tudi nekaj več o sodelujočih umetnikih in teh ni malo. Na pregledni razstavi Festivala Račka sodeluje 43 umetnic in umetnikov ter dva kolektiva. Izmed njih sta pa dva kolektiva. Najprej smo si ogledali razstavo v likovnem salonu Celje. Tu so predstavljena dela, ki nekako seksualnost obravnavajo skozi vsakdanje življenje. Na ogled so dela, ki se preizprašujejo tudi neke vzgojne mehanizme, ki vplivajo na dojemanje seksualnosti. Potem se sprašujejo po nekih novih prostorih spoznavanja. Tukaj predvsem mislimo, kako tehnologija vpliva na intimo. In pa seveda tudi osebne zgodbe iz osebne življenjske zgodbe. V likovnem salonu smo z našo kamero ujeli tudi eno od sodelujočih umetnic, Ivo Tratnik, ki nam je o svojem videnju razstave povedala. Me se zdi zelo raznovrstna in tako zelo različnih vidikov, kako lahko vidimo to temo. Zanimivo pa je bilo zvedeti, kaj jo je pri njenem ustvarjanju za to razstavo inspiriralo. Ja, moje delo je v skladu z naslovom razstave po resničnih dogodkih Dokument, iz nekega zelo specifičnega obdobja in tudi specifičnega okolja, ki je v bistvu ustanova, ki med drugim tudi disciplinira mlada telesa, da sedijo pri miru določeno število ur dnevno. In potem je v takem okolju potem so nastajale te risbe, ki so v bistvu so nekakšna sled nekih viškov te
energije mladostne, ki je ujeta v neke strukture. In tako vidimo na teh risbah neke telesne, kinestetične, libidalne motive, ki se prepletajo z neko srednjošolsko snovjo. In te se stopnjujejo od nekega reda k vedno večji kaotičnosti. In zanimivo mi je pa tudi, da to delo prej ni imelo statusa umetniškega dela, zdaj pa sem ga postavila v ta kontekst in ga lahko drugače gledamo z neko distanco. Mislim, vsaj jaz lahko gledam z neko distanco to delo. In kaj Iva Tratnik načrtuje v bližnji prihodnosti? Trenutno pripravljam neko slikarsko razstavo v galeriji Ekurna v Ljubljani, ki se bo zgodila aprila. Hkrati pa tudi v sklopu te razstave, te dotične razstave, pripravljamo z skupino Ivankami tudi performance aprila, ob zaključku, ob zatvoritvi. Po ogledu v likovnem salonu smo se z našo kamero odpravili v galerijo Račka, ki je pravzaprav naša prva erotična galerija. O razstavljenih delih v tem sklopu nam je Maja Hodušček povedala. V galeriji Račka je tematski sklop telo, se pravi središnji motiv predstavljenih del je telo, neko radikalno raziskovanje telesa, telo kot prostor užitka, svobode ali telo kot prostor bolečine, ranjeno telo, poškodovano telo, tako da, zakrito telo. In nazadnje smo se ustavili še v galeriji sodobne umetnosti, kjer so na ogled dela na tematski sklop Osvoboditev. V galeriji sodobne umetnosti pa je tematski sklop Osvoboditev. Predstavljena dela v bistvu razumejo seksualnost kot neko orodje za kritiko družbenih procesov, družbenih norm, ideologij, sprašujejo objektivacijo ženskega telesa, vprašanje spola, recimo povezavo med seksualnostjo in komodifikacijo skozi neke pornografske elemente. Potem raziskujejo neformalne ekonomije, kot je recimo seksualno delo, in pa tudi se sprašujejo po nekih emancipatornih potencialih skozi seksualnost. Razstava, ki se jo lahko v Celju ogledamo v likovnem salonu, galeriji sodobne umetnosti in v galeriji Račka, nam tako ponuja svojstvo in seveda umetniški vpogled v seksualnost sodobnega sveta z vsemi njenimi družbenimi, osebnimi, če hočete tudi političnimi in še kakšnimi odtenki in dimenzijami, in je vsekakor vredna ogleda. Razstavo v vseh treh galerijskih prostorih v Celju pod skupnim naslovom Po resničnih dogodkih si boste lahko ogledali vse tja do 17. aprila letos. Pri tem pa gre seveda poudariti tudi osrednji dogodek kot zatvoritev razstave 15. april, ki ga bodo obeležili s performansi v vseh treh prostorih. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa prav lep pozdrav. Do prihodnič.